Mama je zopet zamujala, ko bi me morala pritiskati po končanem dramskem krožku. To je pomenilo še 20 minut čakanja, ki jih nisem hotela preživeti tam. Tam sem ostala le še jaz, gledajoč skozi okno, medtem ko so vsi ostali otroci že odšli. V ponedeljek se začnejo dvotedenske velikonočne počitnice, ki jih bom preživela skupaj z Nano. Mama bo zaposlena z delom in konferenco, kar je pomenilo nobenih krožkov po šoli, nobenih dogovorov in nobenega čakanja. Le jaz in Nana, ki bova pohajkovali po njeni veliki hiši, podnevi gledali TV in igrali karte ter tombolo. Ko se je mama le prikazala, sem bila obsojena na ponovno čakanje. Tokrat v avtu, medtem ko je stekla v trgovino na poti domov. Čakanje te pripravi do vzdihovanja. In vzdihovanje ustvari belo zaplato na oknu, da lahko napišeš halo od zadaj naprej. Mama je le prišla iz trgovine. V obeh rokah je nosila vrečke, njena velika črna ročna torbica, ki je vsebovala vse, kar bi lahko potreboval, je vlekla ramo k tlom. Opazovala sem njen obraz in iskala namige, kaj se je odločila. In glede na to, kako me je gledala medtem, ko je hodila in govorila, sem lahko ugotovila dve reči. Dve reči, ki bi jo lahko izrazila takole. Prvič, po telefonu se je pogovarjala o meni, in drugič, nisem imela izbire. Prišlo je do spremembe načrta, je rekla mama in zavihtela nakupovalne vrečke na zadnje sedeže. Za velikonočne praznike boš ostala pri teti Liv. Tega nisem pričakovala. Toda za počitnice sem vedno z Nano. Zakaj si morala to spremeniti? Nana mora z vlakom v Leicester, da bo skrbela za svojo sestrično, ki je padla. Tetko Anabel, se je spomniš? Ne. In če prekrižaš roke, se ti tudi ni treba več truditi, da bi se spomnil. Zakaj pa ne more kdo drug skrbeti za njo? Zakaj mora to biti Nana? Mama je nadaljevala, kot da nisem rekla ničesar. Odločitev je padla. Ko prideva domov, boš odšla na podstrešje. Tam je velik siv kovček, ki ga boš potrebovala. Opazila sem, da sva povsem izpustili srednji del pogovora, kjer bi jaz morala reči, da nočem iti. Kar je vedno del maminega velikega načrta. Nikoli je ne zanima, kaj si želim jaz. Danes začni pakirati, je rekla. Dokončaš lahko jutri, ko se bova vrnili s tvojih matematičnih inštrukcij. V nedeljo pa te bom peljala k teti Liv. Ne maram dramskega krožka. Prav tako pa tudi ne maram matematične inštruktorice, ker njena hiša smrdi po česnu. Moj inštruktor plavanja pravi, da plavam kot mačka. Oziroma kot nekaj, kar si ne želi biti v vodi. Moje življenje je sestavljeno iz najbolj dolgočasnih in nesmiselnih aktivnosti, ki si jih nisem sama izbrala, vožnje z avtomobilom in čakanja. In če nekaj dovolj dolgo vadiš, potem si sploh ne ženeš več k srcu, da v ničemer ne odločaš več sam. Zato obstajajo mame. Naše podstrešje je bilo tiho kot grobnica. Zdelo se je, kot da se je tam že dolgo nazaj vse ustavilo. Zagledala sem siv kovček in lahko bi ga le pograbila in se odpravila nazaj po stopnicah. Namesto tega sem potisnila ramena nazaj in dvignila brado. Predstavljala sem si, da mami povem, kaj si v resnici mislim. Zdaj pa me poslušaj, mama. Nočem hoditi k nobenim neumnim krožkom. Veš, ne maram jih. Vedela sem, da nikoli ne bom zbrala dovolj poguma, da bi to povedala. Zavzdihnila sem. Takrat sem opazila lepo zložen kup kartonastih škatel. Odločila sem se, da bom odprla tisto na vrhu. In potem sem za škatlami zagledala rjavo usnjeno aktovko, ki je ležala v sencah pod kapnim robom, pod pozabljenim prahom. Slišala sem, kako so se stvari v notranjosti premikale, ko sem jo prijela za ročaj. Na njem ni bilo nalepke z mojim imenom, toda kljub temu sem jo odprla.
Ploščati koščki kovine z luknjami ob robovih in oski trakovi, ki so bili videti kot srebrne kosti, so bili razmetani med okraski in dragocenimi predmeti. Pobrskala sem med njimi in našla glasbeno skrinico in 4 miniaturne poslikane konje. Potem sem se spomnila, kaj to je. Nekoč so vsi koščki sestavljali mehanični vrtiljak. Stara sem bila 4 leta, ko sem ga nazadnje videla. Takrat sem zadnjič videla vrteče se konje. In potem sem se spomnila brnenja na moji koži in v možganih, smeha, ki se mi je izvijal iz trebuha, ko sem čepela in strmela v vrteč se vrtiljak. Moje roke so se spomnile, kaj morajo storiti. Obrnila sem ročico glasbene skrinice, zaslišala zarjavele zvoke, ki so nenadoma oživeli. Vsi delci so ležali okoli mene, vsi koščki. Toda jaz sem si predstavljala brcajoče se konje. Predstavljala sem si, da se vrtijo ob meni, kot da bi bili živi. Kovček in aktovko sem prinesla izpod strešja, ne da bi mama vedela za to. Aktovko sem skrila pod svojo posteljo. Ponoči sem ležala v postelji in čakala, da mi zvoki hiše povedo, da se je mama nehala obračati in je zaspala. Jaz pa sem se spomnila vrtiljaka in kdo ga je naredil. Moj oče. Mama je rekla, da ga je vedno vleklo ključem. To je bilo njegovo delo. Izdeloval je spektakularne predstave. Potem pa je pred 7 leti zbežal na kraj, ki se imenuje Las Vegas, z nekom, ki se imenuje Suzi ali nekaj takega, da bi videl največje luči od vseh. Nikoli ga nisva videli ali slišali zanj. Mama je rekla, da je verjetno preveč omotičen, da bi se spomnil, da ima odgovornosti. Rekla je, da morava zaživeti novo življenje in da bova zdaj živeli brez nesmiselnih sanj človeka, ki naj jo je izdal. Vstala sem in se splazila pod posteljo. Tiho sem odprla aktovko in obrnila kovinske delce, da niso trkali drug ob drugega, da se mama ne bi zbudila. In potem sem se nenadoma spomnila pločevinaste deklice, ki je stala na vrhu vrtiljaka z iztegnjenimi rokami in glavo vrženo v zrak. Vendar pločevinaste deklice nisem mogla najti v kovčku. Kje je bila? Vrnila sem se v posteljo z enim izmed konjev. Konj se je ogrel v moji roki. Čutila sem črte debelih nanosov barve. Obrnila sem konja in začutila gladke zavoj njegovega vratu, njegova kopita, ki so brcala v galopu, pri čemer se niso več dotikala tal. Pomislila sem, da čutim plapolanje njegove grive pod mojimi prsti. Sanjala sem, konji so tekli v mojem srcu. Naslednji dan sva zapustili mesto in vse, kar mi je bilo znano. Peljali sva se k mamini sestri, ki se je nisem mogla spomniti, proti mojima sestrični in bratrancu, ki jo nikoli nisem srečala. Stara sta 5 in 7 in nista otročička, je zamrmrala mama. Kako to, da jo nikoli prej nisem srečala? Mama me je ošinila s pogledom. Ljudje so zaposleni, težko si vzamejo čas, družine so včasih takšne. Nel, kaj te drži zadnje dni? Če te kaj tare, mi to kar povej. Nisem ji mogla povedati, o čem vse sem se spraševala. Kot na primer o tem, zakaj je bil očetov vrtiljak še vedno na podstrešju in o vseh stvareh, ki so povezane z njim. Preveč sem se bala, kaj bo rekla, kaj si bo mislila o meni. Na cesti so bile vdrtine in izbokline. Odprla sem okno in potisnila glavo skozen. Zrak je dišal po hladnem in čistem. Ko sva prišli na cilj, je mama parkirala ob beli ograji. Na ograji sta sedela 2 majhna otroka. Gema je bila mlajša in je imela svetle lase. Alfi je imel temne lase in zardela lica kot jaz. Pozdravljena, tetka Keti, sta v en glas rekla sestrična in bratranec, ko je mama stopila iz avtomobila. Ti si Nel, kaj ne, je rekla Gema. Vsi me kličejo Gem. Tako ji pravi mama, je rekel Alfi. Je Nel krajše za Neli? Je vprašala Gem, tako kot je nosil za nosorog. Ne, sem rekla in si mislila, da to ni bilo najbolj prijazno.
Alfi jo je dregnil s komolcem. Kaj, saj nisem hotela reči, da je videti kot nosorog, ker ni tako, je rekla Gem. Je potem krajše od Nelina? Ali Nelani? Ni krajše od ničesar, sem rekla. Samo Nelson. Gem je skočila z ograje in rekla. Pridi, čakali smo te. Skozi vrata je prišla teta Liv. Roke si je obrisala s kuhinsko krpo in si jo zavihtela čez ramo. Kratke temne lase si je poravnala za uho. Mama je objela teto Liv, kot da bi se ji kam mudilo in blebetala o tem, kako prijazno, da me je sprejela tako zelo na hitro. Teta Liv se je nasmehnila in jo obe z mamo zelo toplo objela. Vstopita, Gem je spekla kolačke. Večino njihovega razmetanega doma je predstavljala velika kuhinja. Njihova hiša ni bila niti malo podobna naši pospravljeni in urejeni hiši s sijočim pohištvom. Sedli smo za mizo. Vsak stol je bil drugačen. Moj se je majal na kamnitih tleh, mama pa je svojega pometla drobtine, preden je sedla in čez naslonjalo obesila svojo jakno. Ta je zate, je rekla Gem in z majhnim kolačkom v roki sedla proti meni. Kolaček me je spominjal na reči, ki sem jih našla na podstrešju. Če tudi so bile tiste stvari izmečkane, polomljene ali odkrušene in so bile videti kot smeti, so bile še vedno pomembne. In v tistem trenutku sem pomislila, da je moja teta Liv zelo prijazna. Prav kmalu se bom morala vrniti, je rekla mama. Iz avta bom prinesla Nelin kovček, potem pa bom morala iti. Vstala je, pobrskala po svoji torbici, da bi našla avtomobilske ključe. Toda nisem ji mogla dovoliti, da bi prinesla moj kovček. Jaz ga bom prinesla, sem rekla in ji vzela ključe iz rok. Stekla sem ven. Nisem ji smela dovoliti, da prinese tisti kovček. Nisem hotela, da bi videla, kaj vse je še skrito v prtljažniku. Stekla sem do avtomobila, da bi dvignila rjavo aktovko iz prtljažnika. Hotela sem ponovno postaviti tisti vrtljak, to je bilo vse. Potem sem nekaj zaslišala. Hrup topotajočih kopit. Obrnila sem se. Okoli vogala je naravnost proti meni galopiral konj, jezdec pa je bil skrit za njegovo prhutajočo grivo. Nista me videla. Izpustila sem kovček. Skočila sem nazaj, da bi se stisnila ob avto, a sem zgrešila in padla. Pokrila sem si glavo, se zvila v klopčič in zadrževala dih. Za trenutek sem se zastrmela v konja, ki je stal nad mano, zmajeval z glavo, mišice pa sem utrzale. Lahko sem videla odsev v njegovem velikem temnem očesu, drobno mene, kako ležim na tleh. Kon se je spustil na tla ob meni in z dolgimi mehkimi dlakami na svojem gobčku podrgnil ob mojo roko, kot bi se odrinil od mene. Z avtomobilom sem zaslišala korake jezdeca. Od tam, kjer sem ležala, sem videla par drobnih stopal v črnih škornjih, ki so po prstih stopala ob strani avtomobila. Videla sem roko, ki je segla po rjavi aktovki in jo odnesla stran. Hej, sem rekla. Toda nožice so zajahale konja in stekle stran z aktovko in vrtiljakom.